vzdušju, z veliko vaše spodbude in močnim aplauzom. Danes bomo videli veliko plesnih nastopov, ker dekleta v tem zelo uživajo. Najprej se nam bodo predstavile deklice in kadetinje z delčki svojih individualnih vaj. Polina s kijem, Sofija brez rekvizita, Maša z obročem, Karina s kolebnico, Alina z obročem, Daša z žogo, Ema brez rekvizita in Ajša tokrat prvič s trakom. So državne in pokalne prvakinje, ki trenirajo pod vodstvom Alene Jakobovskaje in Alene Sapijove. Oh,
kolektivni nastop smo želeli od deklic nekaj več kreativnosti. Tako je nastala naslednja točka, v kateri nekatere z veseljem